Zelo smo ponosni na tradicijo Gregorjevega sejma, je v nagovoru poudaril novomeški župan Gregor Macedoni. Obdobje epidemije nas je naučilo, da se v takih trenutkih zelo, zelo hitro vrnemo svojim koreninam, svoji tradiciji in se seveda ponovno veliko bolj povežemo z svojo zemljo. Slavnostni govornik, predsednik Državnega sveta Republike Slovenije Marko Lotrič je ob odprtju poudaril, da s takšnimi sejmi ohranjamo našo bogato naravno in kulturno dediščino. Gregorjev sejem pomeni veliko vam, novomeščanom in okoliškemu prebivalstvu, saj v obliki povezovanja lokalne tradicije, njene interpretacije in prvega med pomladnimi kmetijsko-živilskimi sejmi. Prinaša pisano ponudbo predvsem kmetijske opreme. Na ogled in seveda na prodaj pa so tudi izdelki za dom in vrt, različno blago, sadike in semena, lokalno pridelano sadje in zelenjava ter druge dobrote. Dijaki Sevnega so si denimo ogledovali gozdarsko opremo, večino. To te zanima ali imate to doma? Doma, pa še zanima. Aha, pa kupujete kaj oziroma imate namen kupiti kaj? Ja, razmišljam kdaj, da bi kakšen cepivc kupil, pa kaj tazga še gozdarskega. Žena kupuje. Kaj pa kupuje? Ja, čebulček, čebulo, poletelja, semena, ne. Razstavljavci predstavljajo najnovejše smernice v kmetijstvu in tudi spomladanske novosti. Doma sejem v naši okolici je prav, da se tudi podružimo z ostalimi, bom rekel, in ponudniki in z strankami. Ki lahko okušajo tudi lokalne suhomesnate dobrote. To je en tak velik praznik za Dolenjsko, ker ljudi se dozbere, tako da svoje lokalne tle razstavljamo, tudi kar nekaj prodamo. Ne. Predvsem pa da vidijo, da se trudimo Dolenjci, ne, in da še vedno to domače poudarjamo. Ne. Prireditelji vselej poskrbijo za bogat spremljevalni spored. Kot smo rekli, na našem Gregorjevem sejmu se zagotovo najde za vsakega nekaj, za starejše, za mlajše, za celotne družine in pravzaprav je ta sejem zasnovan kot nek družinski dogodek. Sporočamo, da je zadruga tukaj, da ljudem pomaga, da jih izobražuje, da jim ponuja robo za sajenje, skratka, v bistvu zadruga je ena firma, na katero se lahko vsak obrne in nekako vedno bo našel nek odgovor za pomoč pri delu na vrtu, na njivi, v gozdu. V sklopu sejma so na pobudo točke Europe Direct pripravili tudi okroglo mizo Realnost evropskega zelenega dogovora v letu 2023, o kateri pa v prihodnjih novicah.